delamo vsako leto z vami otroci v organizaciji Karitas, prostovoljci Karitas pomagajo. Drugač pa v domeni društva 1824. Tako da vam otrokom tudi malo približamo naše običaje in navade. Ne? In butrca je... Kaj ona predstavlja? Zakaj delamo butrce? Butrca predstavlja Jezusov prihod v Jeruzalem na cvetno nedeljo. Ker na cvetno nedeljo je prijahal na osličku in vsi ljudje, ogromno ljudi je tudi prišlo in so vsi kričali: Hozana, pozdravljen kralj. So ga imeli za kralja, veš? Ampak čez teden dni so pa že kričali: križaj ga. A ne da? Poznate to zgodbo? Začnemo z oljko, ki sem že rekla, to je simbol miru. Simbol miru, pa velikonočni. Zakaj pa je oljka? To je pa zato, tudi simbol miru, še to lahko razložim. Nojetovo barko, poznate zgodbo od Nojetove barke? Ko je bil vesoljni potop, to se boste še učili, ko je bil vesoljni potop, in se je zalila voda. In na koncu je Noje poslal, ker ni bil prepričan, če je že potopa konec, če je voda konec, pa je poslal golobčka iz ladje ven Nojetove barke. In se je golobček vrnil in je imel v kljunu oljčno vejico. In od takrat je oljka simbol miru in rešitve, ne? Evo, gled, drugo zelenje. Še to razložim. Kaj pa pomeni cela butrca? Butrca pomeni to, ne, ko sem razložila prihod v Jeruzalem, ampak delamo različne. V Sloveniji po pokrajinah. Je pa tudi so različna imena. So butrce, begance, preste, vevnik, cvetrnik, presnec, frantelj, pregelj, drenk, pušelc. Toliko imenov je. Mi pa rečemo butrca, ne, pri nas. Ja? More biti pa v butrci 7 različnih zelenj. Oljka, cipresa, pušpan. Mi imamo doma. Imate doma. Mačica, dren. Mačica, dren. Pa božje drevce. Kakšne pa božje drevce, da se pokažemo? To je pa božje drevce. Vse ta zelenja se vpletajo v butrco. Potem se pa še okrasijo, da ne zgledajo tako žalostne, imamo tam tiste lepe mašnice noter, ne. Vidite, tako kot tukaj, aj pa škrnicečke, bodo še žrali, kaj žrajši imeli. Pridejo pa otroci, približno 30 do 40 otrok se zvrti v 3 urah naše delavnice.